Danes bo pa en prav zanimiv video. Primerjali bomo gozdarske traktorje. Jana, živ! Pozdravljen, Klemen. Midva se poznava že iz raznih gozdarskih tekmovanj, pa saj imel. Zdaj smo v Gmajen. Kva se v danes dogajali? Pa kdo si, no, majhen se predstav? Ja, Janez Meden, zaposlen na srednji gozdarski, lesarski in zdravstveni šoli v Postojni. In danes smo malo pogledali, videli, se pravi, ko sem bil jaz dijak, ki je bil naš, bom rekel, zdaj ta stari Štajer, takrat Ferrari, raketa proti sodobnemu kmetijsko-gozdarskemu traktorju ali pa prav zgibnike, kaj pomeni zgibnik v gozdu. To se pravi, kako se je včasih delalo, pa kako se zdaj? Tako nekako, ja. Da mičkeno vidva, koliko so zmožni malo starejše, lažje traktorje ali pa en zgibnik, ki malo več kubikov potegne. Štajer 8080, na njem imamo zmontiran vitel Uniforest, 2x8,5 ton vlečne sile z odvijalci, koliko je traktor zmožen vleči. Ja, v idealnih pogojah 3 s 4 kubike se že matra ven potegniti. John Deere, oznaka 6100M, na njem imamo zmontiran vitel Uniforest, 2x7,5 ton konstantnega vleka s samimi odvijalci. Same zmogljivosti, karakteristike, vleče traktor v idealnih pogojah, 7 kubikov, tudi 8 kubikov se da. Zgibnik Biol, Alpin Marmot 160, tukaj je pa zadeva čist, tu je prav namenski gozdarski traktor, ki se na sredi deluje, se pravi zgibnik, vitel, na njem 2x10 ton, Uniforest, glih tako, pa mogoče še posebnost, na njem imamo zmontiran od Palfingerja gozdarsko dvigalo gore, katero močno olajša delo, če se enkrat navadiš na same komande oziroma delu s dvigalom. Jaz sem točno s tem strojem potegnil ven 13 kubikov pa 400. Ampak spet idealni pogoji, tudi debelina samega lesa. Tukaj moramo vedeti, da ni tako enostavno, če imamo mi drobiž s tem strojem, ja, ne boš nabral, bom rekel, 10 kubikov, ne. Morajo biti izredno debela drevesa, pol pa gre. Še večji problem rata, ker že vlake potem ne dopuščajo, so preozke vlake za tisto furo, ki jo imaš zapeto odzad. Gozdarska nadgradnja, kva pa daj dejansko to sploh pomeni? Kva vse paše pod to besedo? Gozdarska nadgradnja, dve različne, dajmo reči po domače kmetijska nadgradnja, ki so bolj ne samo varnostni loki, kateri so namenjeni za odmikanje vej, recimo z kmetijskih traktorjah. Če pa traktor izključno namenjen za v gozd, pomeni, da imava pa midva traktor od spodaj povezan. Pri John Deereu je to mičkeno lažje, ker ima že svojo šasijo. Na to šasijo je zmontirana, se pravi, sama kletka, katera zdrža dvakratnik prevračanja teže traktorja, ne recimo samo za bočno prevrnitev je zadost kabina, ampak se lahko tudi zakotališ. Če gremo s zadnje strani, fiksen vitel, katerega ne snemamo dole, zadnja naletna deska s samimi škripci, odvijalci, gore gozdarske verige. Kaj smo lih pri verigah?
Kdaj pa se to gor daje, pa kdaj ne, pa koliko je to dela s temu? Da se to gor pa dol da. Odvisno od verig do verig. Zdaj, če se kdaj ne tika v snežne verige gor, jih imamo hitro gore, takele, bom rekel, gozdarske verige, pa pride ena veriga kar blizu 300 kg težka. Tako da malo se s pravilno tehniko, da se sam, sicer je težko, ampak v enih 2 urah jih imaš gore. Da jih zmontiraš, kakor pride traktor, zdaj za 20 kubikov jih ne bomo glih montirali, ma kakor je traktor na delovišče, če imaš več kot 100 kubikov za vzleč, sigurno zmontirati verige gore. Prvič, dosti boljša stabilnost samega traktorja, večji učinki in pa predvsem prešparaš na gozdarskih gumah. Ker jih verjetno kar hitro tako lepo tudi reže pa zreže. Ja, grife kar letijo ven. Pa od spred še sama rampirna deska s kleščami. Zdaj, če pogledamo te staro izvedbo, recimo rampirnih desk, je bila samo deska, katero se dvigoval gor pa dol. Pri teh novejših pa imamo zmontirane še same klešče, da ti brez vseh problemov primeš kakšen hlod in pa tudi nagib deske. Vsaj 2 funkcije več kot pa una. Ja, 2. Ker tle je v bistvu sam kot en nakladač majhen. Ja, tako, je pa dvosmerna, se pravi, tudi nam služi, da se mi lahko sidramo, da se postavimo. Recimo, zdaj, ko smo lih tele razlike začela govoriti, kva pa je še razlika? Kva je recimo med temu fora gozdarskemu traktorjem, zakaj ni ta še daj dober oziroma zakaj je ta boljš? Zelo dobro vprašanje. Ta je še zmeri dober, ampak malo ga je cajt povozil. Se pravi, vse smo tempirani na kubike. Na konc dneva, ja, pred 30 let je bilo zadost, če je bilo, ne vem, 20 kubikov od zunaj, danes pred našim tempom življenja, ja, 30 jih je premalo, 40. In poleg pomisliš, same tehnike dela so še zmeraj ostale iste, ampak tukaj je tehnika stroju tista, ki je, bom rekel, malo zatajila. Močnejše motorje, zmogljivejše vitle, hitrejše sam cilindre, prenose in tako dalje. Teža traktorja je šla tudi toliko gor, da na konc dneva odvaga, bom rekel, tiste kubike, ki pridejo. Če češ preživeti, je treba toliko kubikov imeti od zunaj. Zdaj, če pogledava samo nadgradnjo, tale Steyr je prišel točno tak s fabrike, kakor ga zdaj vidimo. Oziroma, zlagal sem se te, ko original je prišla na tme, je prišel čelni nakladač. V gozdu čelni nakladač, če se kdaj proval, je mičkeno naroden, tako da smo čelni nakladač sneli dol in zmontirali tole rampirno desko. Sama nadgradnja, se pravi sama kletka, za tiste cajte, ki je prišel traktor ven, je bila požigosana. Danes, če bi ti tako kletko gore naredil, ne bi veljala, ker nima stranskih zaščit. Tudi sama sestava za tiste cajt je špilalu, za danes ni več. Bomo pa še uno zvorino tamle. Zakaj pa recimo Johnny zdaj ni do, zakaj bi vzel Biola? Plusi, stroj namenjen samo za delo v gozdu, za spravilo. Dosti se lahko pomagaš s samim dvigalom, izredno olajša delo, že pri samih zapenjenih hlodu. Zgibnik premaguje, bom rekel, drugačne terene, dosti bolj zmogljiv. Edina mogoče slaba lastnost, dosti nafte pa pije. Drugač pa odlična zadeva. No pa če bi zdaj nekaj takega kupoval, recimo, ker verjamem, da so tudi pri cenah velike razlike. A imaš kaj v glavu bližen, koliko bi kakšen prišel trenutno, če bi to prodajal? No, ali pa? Zanimivo vprašanje. 35 let star traktor, bi se tukaj boš kupil bolj kot ne nadgradnjo se zvitlo. Tudi en takle stroj, ja, od 20 do 25 tisoč evrov. En tak John Deere, če greva novega kupovati, sam traktor vejva, pri čem smo, plus nadgradnja pridemo kaj okrog 150 tisoč evrov. Zdaj rabljene, odvisno koliko je zmatran, koliko ur ima, koliko je star. En takle Biol, vme se pogovarjamo 400 tisoč evrov, zdaj rabljenih pa, kaj se še vem, če se kakšen prodaja. Ker tega res ni, bom rekel, toliko, koliko je recimo gozdarskih traktorjev. Zdaj, če imamo že vse 3 tle neštimane, a zdaj, da gremo mi to malo probati v manj, da vidimo, kako to laufa. Da mu pokažeš, malo poveš. Cajt bi bil, meni je že vroče na sonce. No, vidiš. Gremo te prvo s starem, a? Že pri prazni vožnji moraš biti zelo pozoren na kakšne nevarnosti. Se pravi, da pri prazni furi spremljaš, gledaš, kje so kakšne nevarnosti, ki boš okoli s polno furo ven.
Slabost starih traktorjev, nima klime, da nas je pa že vroče. Je pa kar tak fajn skalnat teren, bi rekel, pa posod na cesti tudi. Je prej majster rekel, da je to še ni nič. Prav fajn za gume pa za mašine. Evo, prišli smo do posejkanih hlodov. Zdaj bom pa skočil ven, pa malo pogledal prvič, kje bom traktor obrnil in drugič, kaj bom zapel za furo. Ko zapustim traktor, zategnem ročno in zadnjo desko dol, je traktor nasigurnen, da mi ne uide. Evo. Janez, kaj smo pa daj ti to pripeljal, tole pa je bonka, ej. V gost sem te pripeljal, v gost, Klemen. Jelka je, ja, nekaj kubikov pa ima. Klemen, kaj praviš, koliko jih ima? Je težko rečem, kako pa vi to ocenjujete? Mene prav zanima, a to nauč, a to kaj merite, a Ja, kako prav jo uradno, če prodajamo, itak se vse mere. So tabele, tarife, ki zračuna skubiciraš. Za nauč rabiš pa malo izkušenj, bi si izkušen. Malo avgen masa, ja. Tale po mojih ocenah, te prve 8-metrske hlod, ja po moje ima malo čez 4 kubike, no. Čez 4 kubike, 8 metrov. 8 metrov 4 kubike. Pol jih malo pa še naprej, ne. Skupaj je tale imela, jaz mislim, da je na 12 kubikov. Nauč. Kaj je to za biola? A to te staro potegne gor, nimaš pohoja? Ma mi tako na ramah venu smo. V teh primerah pride biol upoštev, ne, ki sva se prej pogovarjala. Se pravi, čim več debeline pa skoncentrirano, čim več kubikov ne kupe, da pride biol do izraza. Drugač take, sej se da tudi s starim Štajerjem 80-80, sam se matraš. Pa če bi ga prežagal na pol, pa hlodek, pa bi dobila ven, ne. Zdaj, ste prvo furo gre mi dva pogledati, kje je malo višje, kje se bova obrnila, kje bova parkirala stroj, kje ga bova sidrala, pa pol, kaj bova zapela. To se pravi, korak za korakom, kako to sploh izgleda? Tako, veš ta, korak po koraki. No, pa jo. Prva faza smo jo opravili, tu je prazna fura. Prazna fura pomeni, se pravi, ko se peljem noter, da mičkeno gledam, kakšna je vlaka. Skočil ven, zato da mičkeno pogledam, kje bom obrnil. Zdaj tukaj je lep teren, so opazil. Drugače, če je brejh, obračamo se s prvim koncem v brejh. Traktor ne sme iti nikoli cel dole se zvlake. Se pravi, zadnje gume morajo biti zmeraj na vlake. Obrnem, zarikvercam, zdaj, če se le da, čim bližje. Zakaj? Zato, da ne vlačem preveč zajle, ne. Se predstavljaš, v brejge gore vlače tole zajlo, ni glih lušno. Ne pa preblizu toliko, da ne bom mogel vsega skupaj potegniti, ne. Jaz mislim, klele ne 4 metre stran, 5, da bo dosti normalno. Zapela pa bi tele dva hloda, se pravi, tele dve jelke, dober kubik pa pol, pa dobre 2 kubika pa pol. Se pravi, tam okrog 4 pa pol bi imela furco, bova videla, če bo te stari Štajer tule spelu ven. Ok? No, da vidimo. Evo, Klemen, sidrala sva se. Kaj je zdaj tukaj pomembno? Kako se sploh postavim? Se pravi, gledam, da se izga stojišča, če se le da, oba dva bobna. Se pravi, oba dve zajle razvlečem. Gledam tudi, da imam oba dva bobna približno isto obremenjena. Kaj to pomeni? Ne da bomo na desnem bobne še skipneč, na televmu pa eno batino. Kaj je tukaj pol problem? Skozi te boke se boš pelal na eno stran šponal. Koliko po stran pa lahko lečeš to, da je še varno? Kot privlačevanja naj bi bil ne več kot 40 stopinj od, se pravi, smeri traktorja. Zdaj drsnike, v tem primeru mi dva bova zapela na vsak boben po en hlod. Greva zmeraj s prvim drsnikom. Prvi je zmeraj tisti, ki je proti traktorju. Zadnji je zmeraj na koncu, se pravi na koncu zajle. Zmontirava daljinca, hop, da prvo probava, če ta zadeva funkcionira. Zmeraj je najlažje, ko ga vklopiš, da probaš se zgasam. Zakaj? Tudi če ti, recimo, ki ne poznaš kakšno komando fališ, lahko hitro tele zajle potegne noter. Če pa dela gas, evo ga. Pa veš, da daljinc funkcionira, ne? Tele kidne sem gledal, drugače meni je načeloma jasno, verjetno je kvadratna, da se bolj
zabijeno, da bolj prime, da nas podrsne, kaj okrogla in še kakšna druga fora. Ja, prav imaš, se pravi, tele, ki imajo oglad, člen, glid, po domače rečeno, te je bolj za recimo gladke hlode ali pa zdaj, ki je visoko, da se bolj zažre v sam les ali pa za bukuno. Pričem tele to okrogle je pa se pravi za smrejko, jelko, za iglavce, ki tudi zadost v ljubje prime. Ja, zakaj pa ne bi kar skozi uno delal? Ta, ki je okrogla, dosta lažje teče čez same drsnike. Ki se, bom rekel, ta kvadratna mičkenu bolj tukaj vmes zatakne, zatika. Ne? Pravilno razvlačevanje vrvi z bobna, kaj je tukaj pomembno, da pogledava, da imava tele verižce čim bolj ob samem telesu. Da jih ne vlačva čez ramo, čez ali pa da bi jih odzad vlekel. Zaradi našega križa. Če čvamo dva penzijo dočakati, je treba, da pravilno delava. Ne? In greva do te prvega hloda. O, paljev. Morbič eno vprašanje, ki smo lih prvitli, kaj imaš to tonažo, pa to, koliko so že gledali ta tonska? 2x8,5. 2x8,5. Kaj to pomeni, da je 8 ton pa pol, se vleče nota, je to kakšna druga fora? Ta vitel je izračunan, se pravi tako, da 8 ton pa pol vleče samo na prvem obodu. Na prvem, takrat, ko imaš ti, se pravi, prazen boben, samo te prvi. Vsakeč, ko se krog povečuje, se s tem zmanjša vlečno silo. So novejši vitli, pol videla pri John Deere je pa konstanta 7,5 ton, pa preko elektromagnetnega ventila, se pravi, on skozi krmile, da dodaja tiste tlak v vitle, da skozi konstantno vleče 7,5 ton. Kaj imava midva zdaj tukaj pomembno, da greva od 30 do 50 cm stran od čela tule zavezovati. Če imava opcijo, drugače greva lahko tudi 2 metra, potegneva bližje in polej prte prve šanse popraviva. Od 30 do 50 cm od čela. Hop, evo, tukaj ne bo problema. Odprtina kavla, obrnjena nazaj proti, se pravi, stran od čela, stran od traktorja, proti koncu hloda. A drugače lahko hitro utkne? Ja, dosta lažje, pa tudi kavelj je tako narejen, če pogledaš, je tukaj dosta močnejše. Če bi ga midva obrnila okrog, z te strani, tukaj je švoh, ga lahko odpne od trga. In drsnik približava na 2 do 5 členov. A je tukaj zraven? Čim bližje. Lahko še pogledava, v katero stran ga raba, da se nama kam vrti. V tem primeru ga lahko mičkeno nižje zasukava. Zakaj? Zato, da bo čim prej potegnilo ven od tele bukvice, da jo ne bova olupila. Ne? Zdaj, če bo pa prenisko od spodaj, ga lahko pa spet pa kontra zasuka. Ne? Ga pa že kontra potegne. Tako, ga pa že glih kontra vrti. Te prvega sva, še te drugega. Odvijalce kar pomagajo, da ne rabijo zajle vlačeti. Kaj pa tam narediš, ko s kitno spodaj ne prideš? Jaz doma, če ni pretežek, s kakšen spina malo ali pa malo pokopljem. Ja, tale je bil kar malo težak, da bi malo pokopil. Zdaj boš videl, koliko biola vžgala, kaj nama dvigalu olajša delo, drugače pa tako, kot sem rekel. 2 metra, 3 metre, greš lahko dosti, gremo bolj nazaj, malo potegneš, pa vitlaš, pa se poli sigurno že naredi plac. Drugače pa, če ni, ja, je treba pa matrati. Malo spodkoplješ ali pa s kakšno palčko, ni glih lušno zmeraj. Ja, definitivno. Takole in približamo. Hop, tako. Kaj zdaj sledi, Klemen? Začeva kar vlačeti. Ja, če bil jaz doma, verjeten, ja. Če bil sam ogmajen. Tukaj mora pa malo merkati, malo paziti na najno varnost. Ja. Ko se postavlja, se pravi, midva morava videti breme, tu me primere hlod, katerega vlačva, in sam stroj. Nikoli ne smeva biti pa vmes med traktorjem pa med hlodom. Ali pa tudi ne, da bo šla midva samo odzad za hlod, zakaj? Ko bo tu potegnila, lahko tiste zadnji konc ga kaj? Odnese strane. Ali se bo postavila za kakšno drevo, ali traktorje, se pravi, tam da bo imela lepo vse pod kontrolo. Od tukaj imava lep pogled, se pravi, sva pri traktorje, na varnem, plus tega imava breme pod kontrolo. Bote prvo potegnila levega. Ali lahko tudi oba dva hkrati? Oba dva hkrati, za kakšne take bo neko drobnejše drevesa, ni problema. Za tako težo pa ni priporočljivo, zakaj? Ker bo dvakrat s 8 tonami vleklo ven in če se oba dva zatakneta,
se zna zgoditi, da bi vitel kaj poškodovali, oziroma ne vitel poškodovali, ampak upetje na samem traktorju. Tako da rajš enega pa enega. Najbolj elegantno je, da zdaj tu poklestiš. Zakaj? Kakor se bo pelil ven po vlaku, je od blata je umazano in vsakeč, ko prerežeš, krhaš ketno, ne? Preden gremo naprej v videu, lahko poudarim, da imamo nove ruzake. Bobnar 7 so res fajn zastavljeni, veliko imajo prostora, dosti žepov, kvaliteten narejen, tako da zdaj to zna biti zanimiv. Naravno imamo pa tudi profesionalne delovne hlače, raztegljive, udobne so, veliko imajo žepov, tole je model Tork, kar pomeni, da ima še kolenčnike, pa žepe za ščitnike, to je velikost 60, za orang dece. To je ta druga izvedba, te so 42, to je smo za kakšnega 14-letnika. Ista pesem, ampak ta je pa model Flexor, nima zaščite na kolenah, kar pa pomeni, da je še bolj fleksibilen, še bolj raztegljiv. So pa res take fajne, lične. Tako da vabljeni na bobnar7.si ali pa na b7workwear.com ali pa .si. Vse bo na ta pravo pot pripeljal. Zdaj pa kar nadaljujemo. Kaj pa zdaj? Ja, nič, crknuje. A je še po konc, gotovo. Preveč smo zapeli. Drugače sem pa videl, da dobro vižeš ti tole, glede na to, da skozi po zadnjih bremze pa jo obladaš levo desno. Ja, kakor imamo polkto furo, obvezno bremze razdvojene, toliko da takrat, ko gre skozi malo po lufte, da ti kočiraš levo desno s bremzami. Ročni gas ne štimaš, kolikor je, in se pravi, je desna noga skozi na bremzah. Čeprav glas ima pa dober, Štajerče kaj dobro pele. Ja, to je edino dobro pred traktorji. Mašina laufa brez vseh problemov. Je za dušo dober, Ja, piha, živiš ga dobro. Jaz mislim, Klemen, da zdaj midva tu odpneva, pa gre pa malo močnejši traktor. Kaj praviš? Dajva, da vidimo, če bom pripeljal, če stane. No, da vidimo, če bo tisto šlo. Nova mašina, nov daljinc, ta je pa malo drugačen, trakonov, tukaj pa samo pritiskaš. Izklop veseli, ker ima traktor že na sedež vezano, da ko ustaneš, kardan ugasne, te prvo vžgala daljinca. Tam ima že zvočni signal in zdaj bo še enkrat vžgala kar preko daljinca tudi kardan. Hop, po parih sekundah mora kardan začeti laufati. Evo ga. Zdaj pa spet lahko probava na gasu. Dajla, funkcionira. Nič, zdaj pa te dva lepo zapneva, tako kot so vela na Štajerje. Čakaj, pa taj poješ po gnevitelke pa prto star motor. Na njem piše 2x7,5 konstanta. Kaj to pomeni? Če so prej rekla, da vleče samo na prvem obodu, recimo, ko imamo midva polhen boben zajle, da ne bom pretiraval, ampak vleče mogoče 6 ton. Ta pa vleče skozi konstanto 7,5. Se pravi, da je dejansko ta. Na papirju je šohnejši, ampak v resnici močnejši. Klemen, kako stava pravilno veriš se v drsnik? Jaz doma po mojem Kakor pade. Kakor pade. Drsniki imava zavit in zmeraj greva iz zavitega dela od spodaj navzgor. Hop,
Mi ga približava, da tukaj se drsnik zdaj lahko giblje. Če bi mi dva kontra zapela, pogledaj zdaj, da gremo tako zapet, hop, hop, bo tukaj zdaj drsnik skozi lomilu, se pravi ga bo stegvalu in bo počel drsnik. Plus tega se bo na rampnem prostoru matrala, da bo tule vse skupaj odpela. Navzgor. To se pravi, nisem tam tako lepo pokrivljen. Tako. Drugače pa to res toliko enih detajlov, kak jaz do danes nisem vedel, pa sem že marsikaj tolačil ven. Res je, da je pri nas so to čisto drugačne pogoje, ravnina, malo bolj na odprtem, malo bolj tako sediva po domač. Koliko tule prešponova, Klemen? Je verjetno tako, kar mazeli. Ko dvigneš, se pravi, zadnjo desko v luft, naj bi glih prosto ležale hlode še na tleh. Kaj to pomeni? Če jih jaz še bolj prešponam do samih srčkov, bo poli problem, ker bo čisto popolnoma vse na traktorju, bodo hlode v lufte. In bo problem tudi za šoferat, se pravi, bo vse na traktorju bolj po konci. Zdaj, če pa mi dva pustiva tu 2 metra odzad, bo pa problem, ker so pa čisto vse rilu po zemlji oziroma po tleh, po vlake, bo tam ratov problem, ko bo pa vso vlako bo neko poškodovala. Nek kompromis morava. Morda sem jih zdaj jaz preveč pošponov, jih lahko malo odinava, pa bo polej v traktorju še sproti videla, ali bo še malo popela ali pa malo popustila. Čas pelat? Dajmo, da vidimo, skoliko sem po koncu postavil. Brezvezen traktor. Dobro, koliko je to hitra razlika? Tukaj vlečemo 4 kubike, pa kada ne bi vlekla skornič. On se je pa matral, da je kar po koncu skakal. Štimo malo ročnega gasa, pa tako kot sem prej rekel, eno nogo imamo še zmeraj na... Aha, še vse gli s padalko. Tako, pri polkne fure je zmeraj desna noga naštimala na zavorah in roka na prostem teku, oziroma na štend gasu, kako pravite. Ja, štend gas, ja. Tukaj bi lahko še kakšnega zapela. A ja, tle je še luft, ja. Pri polni vožnji, kam moram biti pozoren, se pravi, da skozi gledam odzad tovor, če je še zapet, na kakšne nevarnosti, kakšne skale, lukne, kje recimo se lahko zakopljem, kje dati malo več gasa, ne divjamo, se peljemo nekako z normalno brzino, zdajle trenutno se peljemo s 4,7 na uro. Se priješ pelat ali boš tacov? Se kar pelal. Pa je že opcijo, a ne? Ja, no, lej. Sem hotel nazaj pogledat, pa vidim, da špegle tudi niso zagmajno, a ne? Ne, to je, ko je vse zbit. Pri nadgradnji, že recimo, ko smo naročevali, bom rekel, brez blatnikov pri kolesah, brez špeglu, odzad, brez hidravličnih rok, ki tisto gre vse dole in sama nadgradnja. To se pravi, da je tole sem pripeljal, kaj pa zdaj naredil, kako se to da rampira oziroma preštima za naprej odpeljati? Najprej smo prežagali, malo potegnili na razen, se pravi, da so čela ločena, zato da nas pol ne bo pri rampanju hecalo. Najbolj pomembno pa je, da ko sem hlode spustil, da sem šel vsaj 2 metra naprej. Zakaj? Zato, da tukaj, ko bom odpel same verisce, da jih bom brez vseh problemov lahko potegnil ven. Na koncu odpnem, povitlam verisce, denem v prvotno lego, se pravi, ni samo, da jih malo namotaš ali pa, da jih po tleh vlečeš. Tamle imava en kos celuloze, ki je gnel, te debelečok,
te dva bomo stisnili lepo kaj noter, toliko da jih bo kamion še zmeraj lahko dosegel. Zdaj pa še v akcijo. Tako. Tole je pa orang žvavaj, že do podatkov pa prhaja tako, da je noro. Evo, zdaj se pa nahajamo v našem zgibniku, se pravi Biol. Tukaj, kot da gre prvo kolo, gre točno za njim tudi zadnjo kolo. Praznega ponovadi naprej vozim se s volanam, da šofiram kot traktor. Pol boste videli polknega ali pa v rikverc, ko bomo šli, ko se bo sedež obrnil okrog, ga bom pa vozil vse v bistvu po joystikah. Na teh dveh joystikah jaz upravljam, se pravi, cel stroj, od dvigala do premikanja naprej nazaj. Ta stroj je itak vse na hidromotorjah, če gas spustim, se traktor ustavi in ga tudi premakneš. Zdaj tiste gozdarje, ko delajo se zgibnike, vse pravijo, da nazaj na traktor je zelo težko. Tudi če greš na dober traktor, ampak greš še zmeraj na slabši stroj. Je tole toliko pogruntana zadeva za delo v gozdu, da je to to. Se samo enostavno s sedežem obrneš okrog, na drugi strani imam spet gas in stroj lepo obrne. Prej sva govorila, da morate prvo malo pogledati, kako pa kva se boš podstopil delati. In kaj še ne daj tle plan, ko imava tola podrta reč. Tukaj le, če vidva imava že problem, kje vam midva tale te prvi hlod zapela. Ga imava zabitega v zemlje, pa glede na to, da imamo dvigalo, ga bom se z dvigalom premaknil, postavil toliko, da bo odzdignen, da bom lažje ketnico zapel. Potem sem še malo v rikverc zapel, bom še tiste druge popravil toliko, da bo tu vse skupaj na mestu oziroma pripravljeno za zapet, da se ne bom polimatrov. Sem kjet ne pogleda, ne? Ja, to je vrk močnej. Kakor bom enkrat stopil ven s stroja, bova se zajlo šla po tiste debele čok, ki sva ga prej gledala, privlekli gor, pa kar provala se z daljincem pripeljati stroj, se z bremenom do tukaj, da še tega zapnemo in šibaj polkno furo ven. Dobro se sliši. Zdaj pa ne treba skakati ven pa noter v traktor, ga bomo lepo z daljincem prepeljali. Da mi povej še za ta daljinc, kdaj pa to ne bo prav prija, da ni treba skozi gor pa dol iz traktorja skakati. A kva je fora? Da ga lahko vižeš? Ja, se s tem daljincem, sej to bom pol lahko tudi tebe dal za prova, da boš videl, tu je kaj igrajne PlayStation, video igrc. Razbremeni se delca, se pravi tisto skakajne, vsak krajši premik stroja, ti lahko se z daljincem upravljaš, se pravi premikanje naprej nazaj, levo, desno, pa dvigovanje zadnje deske, pa vitle. Ne mora pa midva upravljati prvo desko, pa dvigala. Zdaj tu bi pa že bilo prenevarno, kaj bi dva tam pod dvigalom nekaj delala, pa še se z dvigalom provala kaj premikati. Ne. Je pa pol že zaradi varnosti ne gre skupaj. Evo, zdaj smo tam na tistem klančku, kot da si je ta stari Štajer ustavil. Se še enkrat večjo furo, pa da vidimo. Bile brez vseh problemov.
le zmontirava zdaj bo zapiskal, pa obrate bo povečal, lej. Hop, zdaj ga lahko uzva. Hidromotorje, se pravi, kukar je stroj primeren, so motorje zablokirane. In ti, če ga bo začel lomiti, se pravi, zgibati levo, desno, več ne bodo kolesa pustila. Ne, je prešvok cilinder, da bi se zlomil. Se pravi, samo mičkano, lej, kukar naprej kreneš, že odklene. Lej, zdaj je primer, če ga bi hotel levo, desno. To se pravi, fajn je, da se majkam premikam. Se boš videl, ful je natančen, lahko ga tudi po centin naprej nazaj, ni 1-0, no? Pa gre fajnega. Zanima me je, partimo veliko dreves. Kaj pomeni ID? ID, tu pomeni izredno drevo. Izredno drevo v čem? Kaj misliš? V višini pa debelin. No, tako. Se pravi, taka malo posebna drevesa, katere so, dajva reči, prstnega primera. Prstni primer je nekako na 1,30 m višine, katere imajo čez meter, zato da si jih pušča, da so malo zaščitene, da lahko ne semenijo, oziroma tudi nek ponos našo zgodovino se z teh gozdov, kakšne naj bi bile. Da ne bi mi prišli, tu so zaščitene se strani Zavoda za gozdove Slovenije, ker mi dva, če pogledava takole jelko, kaj v ne vidva? Ja, kubike in na koncu sovde, ne? Tako da take pač puščamo v gozdu. Tukaj, če boš videl v naših gozdovah, jih je kar ene par izrednih dreves, zaradi debeline, zaščitenih, da jo ne posejkamo. Koliko pa je to, tukaj veš, koliko je to recimo staro? Tu bi ugotovila, če bi jo posejkala, pa šla letence štet, drugače pa tam med 150 pa 200 let. No to pa je, te pravo reči. Bo prišla čez 80 let pogledati, koliko se bo še zdebelila. Tako je. Tako. No zdaj, ko smo pa fertik, kaj pa imamo tle? Eno tako kozarsko malco, malo salame, malo sira, za na konc, kot likov, se spodobi. Se verjetno, kad si v dan po Gmajne, se nimaš druge izbire, kad da sabo nekaj vzameš? Ja, tukaj iz Gmajne hoditi lepo nekam na toplo malco v gostilno, tu vzame cajta, pol ure gor, pol ure dol, še tam, mine dan, ne? No pa preden gremo malče, da ima še malo povej, kako je da istimo. A grem to jaz v kaj divat, recimo, rabam kakšen izpit, rabam kakšne posebne oblike? Ti kot lastnik gozda, papirja ne rabiš nobenega. Se pravi, v svojem gozdu lahko delaš brez vseh problemov. Če govoriva, morava govoriti o varnosti, glede na vse te naše nesreče, ki se dogajajo, mora biti nekako primerno opremljena. Se pravi, tudi traktor, da je sodobno opremljen, da ima prve pomoči noter. Kar se tiče opreme traktorista, čevlje klemente falijo, oziroma s gozdarsko kapco, pa rokavice. Pa bi pa že lahko delal. Kukor imamo pa motorko na traktorju, raba biti pa, se pravi, v protiureznih gojzdarjah, protiurezne hlače, čelada s vezirjem, glušnike, rokavice in pa v bistvu je nek živ zgornji del, da ne je vidijo. Pa v gozd nikoli sam, zmeraj med enega. Zdaj majhnega otroka ali pa starega ata pri 90, ne. Telefon pa tudi ne bo rešil, tukaj so opazil, sva brez signala, ne. To se pravi, kje se to poje? Prva so šoli, se da to naučiti? Ja, pri nas poučujemo, kar se gozdarstva tiče, se pravi 3-letno poklicno izobraževanje, kadar fantje ratajo po zaključnem izpitu poklic gozdar pridobijo. Drugače pa za odrasle poučujemo ogromno, bomo rekli, teh tečajev, od enodnevnih samo prikazov, da mičkeno vidiš ti kot lastnik gozda, do tistih profesionalnih 10-dnevnih, če čist iz nule začneš. Sodelujemo s nacionalnimi poklicnimi kvalifikacijami, organiziramo MPK-je za gozdarja, sekača, traktorista, odkupovalca, gojitelja. Kar se gozdarstva tiče, naša šola pokriva skoraj čisto popolnoma vse. Dobrodošel, oziroma ali pa če ga poznaš, kar povabi. Evo, vabljen v Postojno. Da sprovate vse te naše nove stroje, ki jih danes prikazujemo, ne? Tako. Janez, hvala za vse te prikaze pa informacije. Midva se pa verjetno srečava, po moje, da ne v Gmajne, ampak na kakšnem tvojemu tekmovanju bom zate navijal. Super, hvala te, Klemen, za vse. Se vidimo. Se vidimo. Ajde, živ. Živ.